Stavim, da niste vedeli, da se manj kot 10% vse plastike kdajkoli proizvedene reciklira. Poglejmo si resnico o onesnaževanju s plastiko. Plastika je v 20. stoletju spremenila svet zaradi svoje vsestranskosti in trpežnosti. Vendar pa so te iste lastnosti ustvarile okoljsko krizo. Svetovna proizvodnja plastike se je od leta 1950, ko je znašala 2 milijona ton, do leta 2015 povzpela na neverjetnih 378 milijonov ton letno. Pa vendar se reciklira le 9% te plastike. Kaj pa ostalo? Zamašuje naša odlagališča in onesnažuje naše oceane. Morsko življenje se duši. Želve, ptice in ribe zamenjujejo plastiko za hrano, kar ima zanje usodne posledice. In ne pozabimo na mikroplastiko, drobne delce, ki prodirajo v našo prehransko verigo in predstavljajo tveganje za zdravje. Ampak obstaja upanje. Marca 2020 so Združeni narodi začeli pripravljati svetovno pogodbo za reševanje problema onesnaževanja s plastiko, s ciljem doseči pravno zavezujoč sporazum do leta 2025. Ta pobuda je usmerjena v celoten življenjski cikel plastike, spodbuja trajnost in krožno gospodarstvo. Onesnaževanje s plastiko je ključno vprašanje našega časa. Vlade, industrija in posamezniki se moramo združiti, da bi zmanjšali uporabo plastike za enkratno uporabo, izboljšali ravnanje z odpadki in sprejeli trajnostne alternative. Skupaj lahko ustvarimo čistejšo in bolj zeleno prihodnost.